Zdravo. Najprej naj izrazim dobrodošlico predsedniškemu kandidatu Mihi Kordišu, ki nas je v Celju v zadnjih letih res pogosto obiskal, zato smo ga vedno veseli. Sam ga poznam od leta 2014, ko sva oba prvič nekako prevzela politične funkcije. Jaz takrat kot občinski svetnik, Miha kot poslanec v državnem zboru. Mislim, da sva oba stara 33 let. Kristusova. In da bova v kampanjah, ki jih vodiva vsak na svoj način predstavnika te mlajše aktivne generacije, ki mora se postaviti v središče družbe.